Pozdravljeni v prostorih Ministrstva za zunanje zadeve. Kot veste, je pandemija COVID-19 na nek način spremenila tudi način dela. Ne samo v svetovni diplomaciji, praktično vsi sektorji gospodarstva, pa tudi zasebnega življenja so šli v digitalno, kar pomeni na eni strani, da smo ministrstva, pa tudi verjetno podjetja, povečali investicije v digitalno opremo. Po drugi strani pa pomeni tudi, da je več opreme, ki je sicer še uporabna, vendar pa ne zahteva teh najvišjih varnostnih standardov, ki jih potrebujemo v medsebojni komunikaciji. In zato smo že malo več kot lansko leto, torej konec leta 2020, se odločili, da bo Ministrstvo za zunanje zadeve redno doniralo opremo, ki jo ne uporabi več, oziroma ki jo bo nadomestilo z novo, tistim, ki to najbolj potrebujejo. In v letu 2020 smo to predali nevladni organizaciji Duh časa. Letos pa mislimo, da je prav, da s tem obdarujemo dve ključni organizaciji, ki sami najboljše vesta, kje ta potreba za dodatno opremo obstaja, in verjamem, da bo šla v prave roke in da bo s to opremo najprej kar nekaj veselja med tistimi, ki so jo dobili, po drugi strani pa tudi veliko dodane vrednosti z stvaritvami, z pismi, z komunikacijo, ki jo bodo naredili s to opremo. Jaz sem vesel, da bom danes to predal, kot sem rekel, v prave roke, in sem prepričan tudi, da se ne vidimo zadnjič v teh prostorih. Hvala lepa, minister. Zdaj vabim k besedi predsednico Zveze prijateljev mladine Slovenije, gospod Darjo. Spoštovani minister, vaši sodelavci, dragi gostje, hvala lepa, da ste se spomnili na našo organizacijo, na Zvezo prijateljev mladine Slovenije, ki je, bom povedala nekaj, za kar včasih nimam priložnosti, tudi zelo pomembna organizacija, kar zadeva našo diplomacijo. Kajti vedno znova imamo tudi otroka iz vrst otroških parlamentov, ki je sestavni del borda v okviru Eurochilda, te organizacije, ki deluje na področju Evropske unije in združuje podobne organizacije, kot je naša, in še druge v drugih državah Evropske unije. Skratka, tudi mi smo nekako na tem diplomatskem paketu, če lahko temu rečem, tako aktivni. Hvala lepa za to donacijo. Mi imamo 110 društev po celi Sloveniji. Skratka, potrebe so, kot ste že sami omenili, predvsem v času COVID-a so se te potrebe še posebej izkazale kot neka nujna reakcija tudi nas, nevladne organizacije, kajti takrat se je pač izkazalo, da ne samo, da vsaka družina potrebuje računalnik, ampak računalnik je potreboval prav vsak otrok zaradi šolanja na daljavo. Naj tukaj pozdravim tudi svoje kolege iz Caritasa, čestitam za vse, kar počnejo zdaj v tem času, ko ukrajinske družine in otroci prihajajo v Slovenijo. Več kot 800 se jih že šola po osnovnih šolah. Seveda tudi mi smo na tem področju aktivni, razmišljamo pa, ker verjetno se ti otroci ne bodo mogli še vrniti v Ukrajino, pa tudi, če bi spopadi se prekinili ta hip, kajti država je razrušena in vrnitev ne bo mogoča. Začenjamo akcijo Pomeži k soncu, pri katere bomo peljali čim več otrok, pa ne samo slovenskih, naša želja je tudi ukrajinskih na morje in jim s tem pričarali vsaj nekaj dobre volje, skratka razposajenosti, veselja na morju. Hvala lepa še enkrat. Hvala lepa. Zdaj pa predajam besedo še generalnemu tajniku Slovenske Caritas, gospodu Petru Tomšiču. Ja, gospod minister, vsi sodelavci, tukaj na ministrstvu se vidimo v več projektih, seveda najbolj pomembni so za nas mednarodni, humanitarni in razvojni projekti, in ob tej priložnosti tudi zahvala za sredstva in donacijo Caritas Internationalis
za pomoč v Ukrajini in seveda tudi za dva manjša projekta v Moldaviji in pa na Poljskem, kjer je veliko število beguncev in tudi vsi, ki tam oskrbujejo begunce, seveda so v velikih težavah, kako to speljati in urediti. Tako da veseli smo vsega tega sodelovanja. Naša primarna dejavnost je sicer v Sloveniji pri pomoči 90.000 osebam, ki jim pomagamo tudi v Sloveniji. Zelo pomemben del pa postaja tudi mednarodna pomoč in veseli smo, da lahko na tak način sodelujemo. Tudi v tem projektu z računalniki, ki jih bomo prijeli, želimo pomagati predvsem v tem trenutku ukrajinskim otrokom. Naša skrb so predvsem družine, ki živijo na zasebnih nastanitvah. Predvsem v Mariboru, v Celju in Ljubljani imamo tudi centre, kjer se ti otroci in družine že povezujejo, prihajajo na različne delavnice ali pa tudi po pomoč. In seveda ena izmed nujnih stvari je tudi računalnik. Za narediti domačo nalogo, se zapovezati in v centrih pa lahko tudi kaj stiskajo, kaj naredijo drugega. Mi pa želimo, da bi seveda jih tudi nekako vključili neke mehke oblike učenja jezika. In kar je še dodana vrednost pri teh projektih je, da se vključuje Young Caritas, Mlada Caritas, ki te računalnike potem še vse pregleda. V tem primeru bi se dodala tudi ukrajinski jezik in podobne stvari. In pa seveda pomaga pa tudi po delavnicah, učenju in tako naprej. Tako da eno z drugim. Hvala za vso podporo in za tudi tak način sodelovanja. Vsem se zahvaljujem za spodbudne besede, za plemenite projekte in seveda želim uspešno delo naprej. Ob koncu pa vabim ministra dr. Logarja, da simbolno preda konec predstavnika. Mogoče samo še dve besedi. Moja iskrena zahvala za vse aktivnosti, ki delate in boste še izvajali v okviru pomoči ukrajinskim beguncem. Lahko rečem, da je to na nek način klic dolžnosti, da je to odločitev, ko se v nekih prelomnih trenutkih odloči za pravo stran zgodovine. In na ministrstvu sem se v tem pogledu takoj, ko je bila brutalna ruska agresija na Ukrajino, odločili za pravo stran zgodovine in me veseli tudi, da v Sloveniji ta široka podpora temu na nek način dobiva zalet, prav s tem, ki ste tudi danes predstavili svoje aktivnosti pomoči ukrajinskim beguncem in tudi družinam ter otrokom ukrajinskih staršev priča o tem, da bo Slovenija še naprej to aktivno zastopala. Lahko rečem, da smo tu na Ministrstvu za zunanje zadeve šli s kar nekaj projekti, da smo v tem času poleg humanitarne pomoči vrednosti tja do 1,6 milijona evrov tudi v tem zbiranju sredstev na evropski ravni za Ukrajino še dodatnih 710.000 evrov in samo Ministrstvo za zunanje zadeve pokriva 4 projekte od nastanitve ukrajinskih otrok na Belem Rtiču do pomoči mladim družinam na Poljskem, potem Topel obrok, vsak dom v Moldaviji, še en projekt za zdravstveno in psihofizično podporo v Moldaviji in s tem še dodatno poskušamo prispevati z to humanitarno pomočjo, da se te grozote, katerim so bili Ukrajinci priča, vsaj s te strani poskuša čim bolj blažiti. Konjice bodo šle v prave roke, to je samo del, zatem stoji večji komplet računalnikov in vesel bom vsake povratne informacije tudi z vaše strani, ker bodo povedali, da to opremo z veseljem uporabljajo in da deluje. Zagotavljam, da deluje, ampak verjamem, da je ravno to, ta povratna informacija v bistvu za nas največja nagrada, da smo se odločili prav in da lahko na ta način potem tudi začnemo zbirati opremo za naslednje leto, za naslednjo donacijo. Hvala lepa še enkrat. Hvala. Hvala. Srečno. Hvala. Lep dan. Ja,
Hvala, smo zgodili.